sem Jan Žič Robert, sem predsednik turističnega društva Škocjan. Danes organiziramo kmečke igre. To je kmečke igre odraslih in kmečke igre otrok. Povabili smo pa k sodelovanju tudi konjerejsko društvo, ki bojo organizirali tekmovanje v vlekih loda in nas prevažali z vozovi po okolici. Zraven pa bomo imeli tudi razstavo kmetijske mehanizacije, ki pa izvaja govedorejsko društvo Škocjan. V vse dogajanje je pa vključeno tudi društvo podeželskih žena Škocjan, ki pa bojo predvsem ponudili pecivo, domače pecivo. V kmečkih igrah, ki jih bomo danes izvajali, imamo tri igre in 15 prijavljenih ekip. Prva igra je koteljenje bale med ovirami, potem druga igra je prevažanje vode in soigravca, sotekmovalca v samokolnici med ovirami. Druga igra je pa sestavljena, tretja igra je pa sestavljena igra, to se pravi, v tej igri so pa sestavljeni zabijanje žebljev, žaganje z amerikanko in ruženje koruze. Te tri igre bojo dejansko danes tudi potem za samo tekmovanje. Otroške igre bojo pa bolj take zabavne, tako da bojo otroci tudi imeli kaj početi. Veliko tekmovalnega uspeha in seveda brez poškodb, pa zvečer, da bomo vsi zadovoljni, srečni šli domov. Namreč nekako to tekmovanje je tudi v okviru Knobnikarjevega 2014. Pred nami je še 14-dnevno dogajanje, veliko otvoritev bo in seveda tudi praznovanja. Pa ne bodo te igre nekako tudi uvod v našo srečanje, v naše druženje. Še mnogo let, predsednik, ti si začel, ampak upam, da bo še dolgo vodil to društvo. Hvala. Dajmo navijat, vidite kako po igriče navijamo. Jure, dajmo še par korakov, še mečken. Bravo za Jureta. Bravo. Dajmo jedno podobno, Jure. Bravo, bravo. Zdaj. Dajmo trdič, trdiči, dajmo, dajmo. To prvica, to meni zmaga. Bravo!
Gorjeca, svi...